Dr. Cilin Ribičič, magister Franci Pivec in predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Spoštovani gostje, lepo pozdravljeni v predsedniški palači na slovesnosti počastitve 30. obletnice odhoda slovenske delegacije z 14. kongresa Zveze komunistov Jugoslavije. Sprejem in obeležitev obletnice sodita v okvir prizadevanj predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja za ohranitev zgodovinskega spomina na prelomne dogodke pred 30. leti, ki so utirali pod prvim demokratičnim volitvam in odločitvi o samosvojitvi Slovenije. Doslej je predsednik republike priredil že 5 tovrstnih slovesnih sprejemov v počastitev in ohranitev zgodovinskega spomina na 30. obletnico, ustanovitve odbora za varstvo človekovih pravic, Majniške deklaracije 1989. Za suvereno državo slovenskega naroda, posaditve lipe sprave na ljubljanskih žalah, razglasitve amandmajev k ustavi Socialistične republike Slovenije in ustanovitve Demosa, koalicije demokratično izvoljenih strank, ki je odigrala odločilno vlogo v procesu demokratizacije in osamosvojitve Slovenije. Zahvaljujemo se Muzeju novejše zgodovine Slovenije, ki nam je prijazno pomagal pri izboru dokumentarno-fotografskega gradiva, razstavljenega ob počastitvah obletnic. Avtorja današnjih razstavljenih fotografij sta Nace Bizil in Tone Stojko. Slavnostna govornika na današnjem sprejemu bosta dr. Ciril Ribičič, takratni predsednik Centralnega komiteja Zveze komunistov Slovenije ter vodja slovenske delegacije in magister Franci Pivec, član slovenske delegacije. Spoštovani dr. Ribičič, vljudno vabljeni k besedi. Spoštovani predsednik Borut Pahor, spoštovani prvi predsednik Milan Kučan, spoštovane gospe in gospodje, drage tovarišice in tovariši. 14. izredni kongres ZKJ ni bil sklican na našo pobudo in ni bil sklican zato, da bi demokratizirali ZKJ, modernizirali državo in nadomestili zgodovinski zaostanek obeh ter se tako pripravili na prihajajoče izzive, ki so jih napovedovala vrenja v državah vzhodne Evrope. Sklican je bil zato, da bi prinesel končno zmago proti birokratski revoluciji in Slobodanu Miloševiću. Slednji je hotel s pomočjo demokratičnega centralizma porušiti ravnotežje glasov v federalnem vrhu, da bi lahko uresničil preoblikovanje Jugoslavije iz države, v kateri je bil po oceni memoranduma Srpske akademije znanosti in umetnosti srpski narod ogrožen v državo, ki bo oblikovana po podobi največjega naroda in po formuli najprej Srbija in šele potem ostanek narodov in republik. Toda tudi druga stran, koalicija demokratičnih moči ostalih, torej Slovenije, Hrvaške, Makedonije in Bosne in Hercegovine, se je zavedala, da bi bil po padcu političnih vodstev Črne Gore, Kosova in Vojvodine poraz na izrednem kongresu usoden. Sledila bi mu razglasitev izrednih razmer in kaznovanje neposlušnih vodstev ter sprejem ustave, ki bi recentralizirala državo po vzoru na Srbijo, ki je ravno kar postala navznoter enotna, navzven v federaciji pa je ohranila 3 glasove. V takšnih razmerah smo se odločili, da ne bomo poceni prodali svoje kože, temveč bomo poskusili prepričati večino delegatov o nujnosti in upravičenosti prenove družbe in ZK v skladu z evropskimi izročili. Najpomembnejša opora slovenskih delegacij na kongresu je bil program za evropsko kakovost življenja, ki je izhajal od ocene, da tudi Slovenija kot najbolj zahodna socialistična dežela ne more uspešno tekmovati z gospodarskim razvojem in standardom ljudi v zahodnji Evropi.
Program smo s pomočjo studija Marketing promovirali z geslom Evropa zdaj, ki so ga spremljali simboli in barve Evropske unije z rumeno zvezdo in zvoki himne Evropske unije. K samozavestnemu pristopu pred odhodom na 14. kongres je veliko prispeval sprejem slovenskih ustavnih dopolnil, kljub grožnjam in direktivam, ki so deževale iz Beograda, z vseh državnih in političnih institucij, razen iz Ustavnega sodišča Jugoslavije, kjer je to preprečil predvsem dr. Ivan Kristan. Dr. Peter Jambrek je ta upor primerjal z uporom Tita Stalinu in Kominterni v letu 1948. Miran Potrč, oče ustavnih dopolnil, pa ocenjuje, da je bil z dopolnili uveden asimetrični položaj Slovenije v Jugoslaviji. Enotnost v slovenski skupščini je dajala upanje in zavezovala k odgovornemu ravnanju. Nemogoče se je morda za trenutek zdelo mogoče, tudi zaradi padca berlinskega zidu, nasilnega prevrata v Romuniji in pozitivnih odmevov na sprejem programa zdaj v slovenski javnosti. Vedeli smo, da imamo priložnost pred jugoslovansko in svetovno javnostjo zagovarjati svojo vizijo prenove in demokratizacije. In da je to zelo redka priložnost tudi za nagovarjanje levo usmerjenih političnih strank v evropskih državah, v katerih nočejo razumeti, za kakšen spopad gre v Jugoslaviji. Z kongresne tribune smo hoteli opozoriti delegate iz vseh delov Jugoslavije, da je treba potisniti na stran medsebojne razlike in zavrniti poskuse podrejanja, da je treba modernizirati ZK in državo, da ne bo iz najbolj demokratične socialistične države postale takšna, ki zaostaja celo za demokratičnimi težnjami v državah izza železne zavese. Na to sem opozoril, morda preveč grobo, ko sem v razpravi na 14. kongresu ocenil, da se v Sloveniji trudimo uveljaviti evropske standarde, medtem ko se na Kosovu kršijo celo balkanski standardi. Seveda smo morali računati tudi na takšne reakcije na parolo Evropa zdaj, kot so ne hvala ali ne zdaj ali celo nikoli. V 30 letih po 14. kongresu sem srečal marsikoga, ki je bil takrat na nasprotni strani in se je pozneje odločil, da podprejo osamosvojitev svoje republike in še malo pozneje vključitev svoje države v evropske integracije. Nisem pa srečal še nikogar, ki bi priznal, da smo vsaj glede vključevanja v evropske integracije imeli takrat prav Slovenci in ne predstavniki tistih, ki danes v ponižujočem položaju ždijo v čakalnici za članstvo v Evropsko unijo. Ena od rdečih, bolje rečeno zeleno-modrih niti 11. kongresa Zveze komunistov Slovenije, ki je bil mesec dni pred 14. kongresom in zaradi katere smo morali v organih ZKJ že pred kongresom požirati najostrejše kritike in žalitve, je bila odločitev za večstrankarske, svobodne in poštene volitve. V prvem stavku svojega uvodnega referata na kongresu je Milan Kučan ocenil, da je ZKS, citiram, edina komunistična stranka na oblasti, ki se je brez pritiska demonstracij in množičnega gneva svojih sodržavljanov odločila za strankarski pluralizem in napovedala demokratične volitve. Sam pa sem v sklepni besedi na kongresu dejal, da smo se zavzeli za večstrankarski sistem in da bo stranka demokratične prenove poslej izvrševala samo tolikšen del oblasti, kot je ga bodo priznali volivci, če bo treba, tudi iz opozicije. To odločitev so volivci nagradili z relativno zmago stranke na svobodnih volitvah in z zmago njenega predsedniškega kandidata, ter s takšno razporeditvijo glasov med zmagujočim Demosom in novo opozicijo, ki je vodila do sporazuma vseh političnih strank v plebiscitu in uspešne osamosvojitve. Morda bo 30-letnica tega sporazuma, ki je nastal na pobudo spomenke Hribar, priložnost, da se srečamo vsi z desne in leve, ki smo omenjeni sporazum podpisali in ga uresničevali. Odločitev o svobodnih in poštenih volitvah je bila v tesni povezavi z sklepom našega kongresa, da se bomo v Beogradu dosledno zavzemali za spremembo ZKJ v Zvezo samostojnih republiških organizacij, ki se svobodno povezujejo in da nas ne bodo zvezovale odločitve 14. kongresa, ki bi bile v nasprotju s tem sklepom.
Kako resno smo zastavili ta cilj, kaže tudi dejstvo, da je bil za njegovo realizacijo posebej zadolžen najbolj bojevit med nami Janez Kocjančič. Sicer pa so bili tudi skrbniki za druga vsebinska področja zelo prepričljivi, naprimer dr. Matjaž Kmecelj na področju kulture, Franci Pivec na področju izobraževanja, dr. Ljubo Bavcon za vprašanja varstva človekovih pravic, Peter Bekeš in Vojko Venišnik za mednarodno sodelovanje, Sonja Lokar za področje socialne pravičnosti in enakosti žensk, Boris Muževič, ki je kot predsednik komisije za statut vodil simultanko s pristaši monolitne partije, Emil Milan Pintar, ki je s prejetim amandmajem na deklaracijo očital, da izražajo unitaristični model partije, medtem ko so tako imenovani mladokomunisti skrbeli za to, da ne bi pozabili na kakšno od obljub in zavez sprejetih na našem kongresu. Že program za evropsko kakovo življenja je prinesel odpravo demokratičnega centralizma znotraj ZKS in zahtevo, da ga mora opustiti tudi ZKJ. Program se je opredelil do predlogov za sprejem nove jugoslovanske ustave, ki bi recentralizirala državo in so jo hoteli usiliti prek jugoslovanskega referenduma po načelu en človek, en glas, načelu, ki je bilo zelo učinkovito zlorabljeno tudi na 14. kongresu. V programu smo zapisali, da je slovenska ustava izvirna in mora imeti časovno in vsebinsko prednost pred zvezno, ki je izvedena. Zato naj se slovenska ustava in ne jugoslovanska sprejema z referendumom. Naj si sposodim še eno misel iz uvodnega referata Milana Kučana na našem kongresu. Nikogar ne ogrožamo, razen monopolnega položaja lastne organizacije. Zasluge za mirno zamenjavo oblasti in konstruktivno sodelovanje v procesih osamosvajanja je prenoviteljem naknadno priznal tudi dr. France Bučar, in sicer maja 1992, ko je kot Demosov predsednik parlamenta v svojem slavnostnem govoru ob obletnici osamosvojitve podaril, da gre zasluga za slovensko pomlad tudi prenoviteljem. Citiram, že v okviru bivše ZKS se je izoblikovalo jedro, ki je bilo sposobno dojeti, da tok zgodovinskega dogajanja pelje v razpad realsocialistične družbe. To spoznanje je vodilo ne samo do njihovega izstopa iz ZKJ, pač pa predvsem do njihovega pristanka na svobodne volitve, ko so imeli v rokah še vse vzvode, sicer razmajanja, še vedno totalne oblasti. Niso oni spremenili oblasti, so pa se svojim pravilnim dojemanjem toka družbenih dogajanj prispevali svoj delež k temu, da je prišlo do spremembe oblasti na miren in legalen način. To je pojav, ki je tako rekoč edinstven v vsem bivšem realsocialističnem prostoru in posebno pozitivna značilnost našega političnega procesa. Tako dr. Bučar. Na pol poti smo zastali glede spremembe imena stranke. Očitno je namreč, da ohranjanje komunističnega imena ni bilo primerno po sprejemu prenoviteljskega, socialno-demokratsko usmerjenega programa, saj izraža revolucionarno in ne reformske, prenoviteljske programske usmeritve. Večkrat se čudim, s kakšno lahkotnostjo nekateri preskakujejo od revolucionarnega k prenoviteljskemu prepričanju in nazaj. Naj kot zanimivost povem, da sem se spretno izmikal novinarju Mladine, ki je hotel na našem kongresu na vsak način izvedeti, zakaj sem komunist. Imel sem pripravljen odgovor, da nisem komunist, temveč prenovitelj, ki ne sprejema revolucionarnih metod, temveč se zavzema za evolutivni razvoj s pomočjo reform in prenove. Vendar smo razprave in odločitve v imenu prihranili za čas po 14. izrednem kongresu. Sam sem takrat mislil drugače, danes pa priznam, da bi lahko razprava v imenu pred 14. kongresom oslabila našo enotnost. Zelo poučno opozorilo na to, kaj nas čaka v Beogradu, je bil poziv srbskih političnih organov, organizacij in velikega vodje na bojkot slovenskih proizvodov in prekinitev poslovnega sodelovanja s slovenskimi podjetji. Značilno je bilo, da zvezni organi, ki so prežali na vsako samostojno potezo Slovenije, sploh niso reagirali na neustavno poseganje srbskih organov v avtonomijo podjetij. Kot da ne razumejo, da gre za bojkot, ki zavedno ruši mostove sodelovanja,
saj Slovenija ne more pristati na to, da se ukinja enotno jugoslovansko tržišče, na katerem je slovensko gospodarstvo s prodajo svojih kakovostnih proizvodov pridobivalo tudi tista sredstva, s katerimi je Slovenija prekomerno financirala federacijo, njeno administracijo, diplomacijo in vojsko in dajala pomoč za nerazvite. Če vprašate mene, se je proces razpada Jugoslavije zares začel ravno s bojkotom slovenskih proizvodov. Na našem kongresu smo se jasno opredelili tudi do evropske prihodnosti Slovenije. Poudarili smo, da je približevanje evropskim integracijam koristno za celotno Jugoslavijo. Če pa tega drugi ne morejo sprejeti za svojo usmeritev, ne bodo uspeli preprečiti našega ravnanja v skladu z programom Evropa zdaj. Ta je govoril o Evropi pri nas doma in o ključnem pomenu vključitve v evropske integracije za razvoj Slovenije. Veliko smo se na 14. kongresu ukvarjali s pojasnevanjem naših stališč predstavnikom drugih republiških organizacij in organizacije v JLA ter posameznikom, s katerimi smo sodelovali v dosedanjih bitkah znotraj ZKJ in v ustavni komisiji. Ko se v teh dneh spominjamo tovarišev, ki jih ni več med nami, ne smemo pozabiti na pomen sodelovanja z Ivico Račanom, ki je sicer pogosto kritiziral naše predloge, ker so se mu zdeli na podlagi analize stanja na Hrvaškem preveč radikalni in prezgodni, vendar je v vseh polemikah z Miloševičevimi jurišniki jasno in glasno stopil na našo stran. To je nemudoma storil tudi ob našem odhodu z kongresa, ko sta predsedujoči Momir Bulatovič in Slobodan Milošević hotela ugotoviti novo sklepčnost, torej sklepčnost brez slovenskih delegatov in nadaljevati s kongresom, kot da se ni nič zgodilo. Na steno je stopil Ivica Račan, pobral štafetno palico in povedal, da bodo tudi sami zapustili kongres. To je usmerilo vso pozornost na hrvaško delegacijo in nas osvobodilo spopadanja s tistimi, ki so načrtovali, da nam otežijo in zagrenijo odhod iz Beograda. Ivica mi je pozneje na otočcu pripovedoval, kako je užival, ko je Milošević na nočni seji predsedstva kongresa moledoval in ga skoraj hipnotiziral, da naj vendar ostane na kongresu. Seveda Ivica ni bil tako odločen samo zaradi nas, temveč tudi zato, ker se je zavedal, kakšna bi bila usoda Hrvatov in njihove republike po odhodu Slovencev. Ivica Račan spada med zelo redke hrvaške, pa tudi slovenske politike, ki so verjeli, da sta Slovenija in Hrvaška sosednji državi, v katerih prijateljstvo je vredno vlagati, zato z ženo večkrat prižgeva svečo za slovensko trobojnico na Mirogoju, kjer počiva že skoraj 12 let. Nekaj mesecev po kongresu sem bil prvič v Prištini, ljudje, stari in mladi, so me pozdravljali na cesti, pojasnili so mi, da me poznajo kot enega od junakov kavbojske televizijske nanizanke, ki bi se lahko imenovala poslednji obračun v Sava centru. Na Kosovu bi takrat ZKS dobila več glasov, kot jih je dobila v Sloveniji. Napadi Miloševićevih jurišnikov na vsak naš predlog, že zato, ker je bil slovenski, je dodatno utrjeval enotnost v naši delegaciji in naletel na tiho podporo tudi med mnogimi drugimi delegati, ki so se zavedali, da bodo ostali osamljeni, neenakopravni in podrejeni, kot vidimo tisti, ki si upamo postaviti po robu velikosrbske ofenzivi. Kljub temu ni bilo enostavno vzdrževati enotnosti med nami glede vprašanja, kateri trenutek je najprimernejši za odhod iz Beograda. Vnaprej smo se dogovorili, da odidemo šele takrat, ko bosta lahko slovenska, jugoslovanska in svetovna javnost razbrali, za katere vrednote in cilje se zavzemamo in kako večina vehementno in brez globljega razmisleka, pogosto celo z aplavzom, zavrača vse naše predloge. Različno pa smo gledali na to, ali je ta cilj že dosežen. Tako je skupina mlajših delegatov na čelu z Borutom Pahorjem ocenila, da predolgo ustrajamo na kongresu, nasprotno pa so posamezni starejši delegati zastopali stališče, da je treba ustrajati vsaj do izglasovanja statutarne določbe o možnosti preglasovanja celih republiških organizacij, kar bi bilo seveda
prepozno, ker bi takrat kongres bil praktično končan. Odšli smo enotni v trenutku, ko so bila zavrnjena vsa ključna dopolnila k deklaraciji. Ob odhodu smo poudarili, da smo večkrat poskusili preobrniti potek kongresa in preprečiti preglasovanje republiških organizacij na njem. O tem smo s posebno izjavo seznanili delegate in javnost dan pred odhodom. Ob odhodu smo ocenili, da sprejete odločitve ne dosegajo minimuma, ki ga je terjal naš kongres na področju ekonomskih in političnih reform ter prenove ZKJ. Odslej bomo sodelovali na prostovoljni podlagi s tistimi organizacijami, ki imajo podobne programske usmeritve našim. Odločitve, ki smo jih z vsemi močmi, ki smo jim z vsemi močmi nasprotovali, sicer sprejemamo na znanje, vendar nas ne zavezujejo. Kongres zapuščamo, ker nočemo biti soodgovorni za agonijo Zveze komunistov Jugoslavije, ki jo razbijajo tisti, ki si želijo podrediti slovensko in druge republiške organizacije ZK. Vsi, ki so že takrat razumeli, o čem govorimo, so zaskrbeno opazovali žvižganje, ploskanje in vzklike olajšanja in radosti ob našem odhodu. Z mešanimi občutki sem pisal tale nagovor. Uživeti sem se moral že skoraj pozabljene dogodke, ki sem jih znal pred 30 leti opazovati z nekaj distance, kot da opazujem dogajanje od zunaj, se pravi profesorsko. Sedaj se preveč uživim v dogajanje, to pa je bilo na 14. kongresu večkrat do nas sovražno. Spomnil sem se anonimnih telefonskih klicev o tem, da vedo, po kateri poti hodita moja sinova v šolo. In nasilja srbske policije nad Borisom Muževičem, ki smo ga v takrat klicali prvo pretepeni. Seveda tudi nisem mogel razumeti, kako lahko nekdo po Sloveniji lepi predvolilne plakate, na katerih smo prenovitelji prikazani kot somišljeniki Kadijeviča, Bulatoviča in Miloševiča. No, spomnim pa se tudi trage komične izjave enega od delegatov na 14. kongresu, ne citiram originalu, nisam razumeo druga Ribičiča, jer je govoril na slovenačkom jeziku, ali moram reči, da se duboko ne slažem sa onim, što je govoril. Po drugi strani pa je prijetno osvežiti spomin na tovarištvo in ustvarjalno sodelovanje, tudi medsebojno zaupanje, ki je vladalo med člani slovenske delegacije pred, med in po 14. kongresu, kar je prispevalo k temu, da smo odšli iz Beograda enotni in na dostojanstven način, z dvignjenimi glavami in še bolj prepričani, da smo na pravi poti, na kateri je vredno ustrajati. Hvala lepa. Najlepša hvala, dr. Ribičič. K besedi vljudno vabim magistra Francija Pivca. Lep spoštljiv pozdrav sem skupaj. Kar bom povedal, štejte v kulturo spominjanja, ne v politiko, ker se že četrt stoletja ne udejstvujem več na 14. kongresu, kjer smo zastopali 100.000 članov Zveze komunistov Slovenije je bil v središču pozornosti svetovne javnosti, smo z našim odhodom povzročili njegovo razformiranje ter tako iz nadaljnega političnega dogajanja praktično izključili dotlej vse prisoten Centralni komitej Zveze komunistov Jugoslavije in to je bila ena od pomembnih okoliščin v procesu osamosvajanja Slovenije. Na tistem ločenem zboru slovenske delegacije v stranski dvorani Sava centra se za odhod nismo odločili hipno. Vse se je ta korak de facto, znamenita fraza, razpoznal že iz stališč in sprejetega programa na kongresu v Cankarjevem domu mesec dni pred tem.
Zveza komunistov Slovenije je takrat izkazala svojo polno programsko neodvisnost, ki se je prvič zasvetila že v statutu iz leta 1968, ki ga je pospremil ključen stavek, da ne more biti demokracije, če v Zvezi komunistov vlada hierarhičen in zavrt sistem odnosov. Kot je navada reči, je bilo prezgodaj. A tudi 20 let kasneje ni bilo kakšne idilične enotnosti med nami in spor med starimi silami in prenovitelji je bil oster. V Beograd smo končno odšli zelo drugačni, z rumeno zvezdo na modrem polju in zeleno črto ter odločeni, da gremo z Jugoslavijo v Evropo, če noče, pa tudi brez nje. Že pred kongresom smo videli, da se Jugoslovanska partijska centrala vse bolj enači z političnimi nazori vojaške hunte, ki je v Sloveniji že nekaj let odprto nasprotovala demokratizaciji, na kongresu pa je grobo napadla sleherni slovenski predlog ali pojasnjevanje stališč. Odgovarjali smo tako, da je pred svetom postajala vse bolj jasna njena tedaj še prikrivana povezanost z Miloševičevo linijo unitarističnega predrugačenja Jugoslavije, ki je bila za Slovenijo smrtonosna. JLA si pač ni mogla predstavljati države brez proslulih stebrov Tito, partija, armija. In v svoji preproščini so si zamislili rešilno kombinacijo. JLA bo naredila red v ZKJ in Tita nadomestila z Miloševičem, pa bo spet vse po starem. Kako naj bi to izpeljali Sloveniji navkljub, sem se prepričal v Mariboru, takrat vojaško povzdignenem v korpusno mesto z generali in močno vojaško tajno službo, ki so zaostrovali gospodarsko krizo v mariborskih tovarnah z odpovedmi vojaških naročil, vplivali na radikalizacijo posledično seveda nezadovoljnih delavcev in na druge načine kuhali konflikte za destabiliziranje Slovenije. Se smo videli, da prav v ekonomsko in socialno najbolj prizadetem mestu tudi vojaškega spopada niso izključili. Kako so se pri tem motili, pove dejstvo, da za svojo ZK gibanje za Jugoslavijo v Mariboru niso pridobili niti enega neuniformiranega člana in je leto kasneje njihov izhod iz vojašnic trčil ob splošen odpor. Za nami je bilo leto 1989. Anno Mirabilis, kot je Einstein nekoč prej poimenoval leto, ko so znanstveniki naenkrat na nov način zagledali čas, prostor, maso in energijo. Morali bi biti res zaslepljeni, če ne bi videli globokih sprememb, ki so se napovedovale ali že dogajale okoli nas. Podtika se nam strah pred romunsko reprizo. Ja, v Cankarjevem domu smo ga izkoristili pri prelomu z starimi pogledi. Kdor se je spustil v politiko z idejo poslanstva za svobodno družbo, je moral začutiti vse močnejši veter sprememb in je bil pripravljen vzeti nase tudi tveganja. Takšnih sem takrat srečeval vsak dan več. Neredke iz nekdanjega študentskega gibanja, aktivne v najrazličnejših okoljih, skupinah in organizacijah. Tok, ki je gnal k spremembam, se je
razraščal domala iz ure v uro. In jasno, da sem se tudi sam želel biti njegov del. Sicer sem vedel, da je zgolj odhod iz Jugoslavije, zožitev problema, vendar nisem dvomil, da je to neizogiben prvi korak. Poznal sem prejšnjo državo in razumel sem pozitivne nagibe ljudi različnih svetovnih nazorov, ki so Jugoslavijo ustanavljali prvič in drugič. A se pri tem niso odpovedovali slovenstvu. Prav zaradi slednjega nimam slabe vesti, ker sem sodeloval pri njenem izbrisu z zemljevida, se je jasno, da si je zapravila svojo perspektivo z nedemokratičnim unitarizmom. In prav zato tudi vem, kako velika je odgovornost slovenske politike danes, ker slovenska samobitnost ni nič manj ogrožena. Prelom s kontinuiteto Jugoslovanske revolucionarne organizacije zame ni pomenil, da sem se v Beogradu pustil tudi svoje levičarstvo. Prav slednje me opozarja na odgovornost za skupno dobro slovenske družbe, ki niti v prejšnjih zakonih, še manj pa v novih pravnih okvirih pluralizma lastnine ni bilo dovolj zavarovano, da ga ne bi brez sankcij pokradli domači in tuji pogoltneži vseh barv in vseh prepričanj. Temu lahko sledimo preko odprtega lova na nekdanjo družbeno lastnino, kar spominja na osvajanje divjega zahoda, ki velja za epopejo, pri tem pa nihče ne razmišlja o pravičnosti do Indijancev. Ob tem pa me ne preplavljajo kakšne prekocuške strasti in ko sem že pri ameriški primerjavi, bom navedel kar besede mojega vrstnika po letih in po nekdanjem študentskem uporništvu, vse skozi miroljubnega Bernija Sandersa, ki pravi, govorim o vojni, ki jo vodijo najbogatejši in najmogočnejši ljudje proti delavskim družinam, proti izginjajočemu in izgubljenemu srednjemu razredu. Milijonarji so na bojnem pohodu proti njim. Nisem se dovolj zavedal verjetnosti takega scenarija in zase bom priznal, da sem ob vseh velikih iluzijah, ki sem jih gojil pod parolo Evropa zdaj, verjel tudi v njeno socialno listino, ki so jo spisali socialni demokrati Wilson, Brandt, Mitterrand, Palme, a so jo socialni demokrati začeli tudi brisati, Blair, Schröder, Hollande. Danes pa njeno omenjanje velja že za politično nespodobnost. Nosilci odločanja so pozabili, da je skupno dobro njihova prva odgovornost, ker je vezivo skupnosti, poenostavljeno rečeno socialni kapital, najmanj tako pomemben za razvoj kot finančni kapital, le da si slednjega lahko izposodimo, prvega pa moramo pridelati sami. Naša ustaja na 14. kongresu, ko je pač ustala stotnija ljudi svojih sedežev in odšla iz dvorane, je bila dobrodošel prizor za vse televizije, ki so ga razširile po svetu. Danes televizije prikazujejo množice Slovencev hoditi v obratni smeri, kako turistično derejo v Beograd, zakaj pa ne. Vendar jugo nostalgija ni pravo spominjanje, ampak le njegovo nekritično nadomestilo. Jugoslavija pač ni bila guča, skadarlija, dan mladosti, ampak zapletena zgodovinska izkušnja, ki je gotovo zapustila sled v naši identiteti, veliko bolj kot kakšen karantanski panter.
Njeno poenostavljanje v folkloristične rituale, kot tudi njen izbris iz spomina je površno početje, ki zmanjšuje našo sposobnost kritične presoje zgodovinskega trenutka in pametnega odločanja za prihodnost. Nikoli nismo in nikoli ne bomo živeli sami, če tudi naredimo še tako visok plot in vedno bo usodnega pomena, kako znamo soobstajati z drugimi. Dogodek, ki se ga danes spominjamo, je bil v tem pogledu upoštevanja vreden izpit zrelosti in mislim, da smo ga dobro opravili. Hvala za povabilo k besedi. Hvala, magister Pivec. V počastitev obletnice so kulturni program pripravili nadarjeni dijaki oddelka za džez in zabavno glasbo Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana, kjer ustvarjajo pod mentorstvom profesorja Ivana Špacapana, pevka Eva Kovačič, kitarist Maj Špacapan, harmonikar Nejc Poljanec in tolkavec Valentin Ravnik se nam bodo predstavili z zimzeleno pesmijo Tih deževen dan. Najlepša hvala. K osrednjemu nagovoru vljudno vabim predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja.
Spoštovani gospod prvi predsednik, ekscelence, spoštovani visoki gosti, gospe in gospode. Najprej bi se rad tudi vam zahvalil, da ste sprejeli vabilo na to obeležitev tega za Slovenijo pomembnega dogodka. Rad bi se zahvalil široki demokratični javnosti, ki je po prvih negodovanjih, ko sem sklenil organizirati to obeležitev, razumela pomen tistega dogodka in te obeležitve. Nekdo od njih mi je rekel približno takole. Nikoli, tudi danes ne, in pred 30 leti ne, nisem bil levičar. Vendar pa sem danes in takrat razumel pomen ravnanja takratne slovenske delegacije, ko je zapustila Jugoslovanski kongres za ustanovitev naše države. Spoštovane gospe in gospode, ti sprejemi, ta je šesti po vrsti, sodijo v okvir naših prizadevanj, rad bi, da bi bila naša skupna prizadevanja za ohranitev zgodovinskega spomina na prelomne dogodke pred 30 leti, ki so utrli pod prvim demokratičnim volitvam in odločitvi o samostojni Sloveniji. Kot sem rekel, je to šesti tak sprejem po vrsti. Najprej smo začeli z sprejemom za ustanovitev odbora za varstvo človekovih pravic, Majniške deklaracije 1989 za suvereno državo slovenskega naroda, nadaljevali s sprejemom in obeležitvijo posaditve lipe sprave na ljubljanskih Žalah. Pred zadnjič smo se tukaj sešli, da bi se spomnili pomena razglasitve amandmaju k ustavi Socialistične republike Slovenije in zadnjič v decembru za ustanovitev Demosa, koalicije demokratično izvoljenih strank, ki je v procesu osamosvojitve odigrala ključno vlogo. Zamisel o taki počastitvi obletnic dogodkov, kot je ta, in vseh pet prej, se je izkazala za dobrodošlo. Saj nam govorniki, udeleženci, pričevalci iz tistega časa z govori, ki so več kot samo politični referat, ki bi bil primeren za počastitev obletnice, na nek način omogočajo, da skozi njihove oči in tudi sami podoživimo te usodne trenutke in jih tudi postavimo v kontekst tistega časa in ne nazadnje tudi za potrebe današnjega in jutrišnjega dne. Preden vas bom povabil tukaj v dvorano na sprejem, pa bi rad dal tudi sam dve politični misli. Različnost teh omenjenih dogodkov, prelomnih dogodkov, ki sem jih omenil, ne samo teh, tudi drugih, tudi ti so bili najpomembnejši, priča o različnosti takratnih stališč, statusa njihovih akterjev, njihovih političnih vlog, misli in tudi različnosti vizij, ki so bile še vse prisotne na začetku leta 1990. V prvi polovici januarja 1990 se je dokončno konstituiral Demos. V drugi polovici tega meseca, pred 30 leti, je slovenska delegacija zapustila Jugoslovanski partijski kongres. Ne morete imeti dve različni politični stališči, dve različni situaciji, kot sta bili takrat v slovenski politiki navzoči ena ob drugi. In ena proti drugi. In vendar, in to se mi zdi pomembno obeleževati skozi obletnice v letošnjem letu, kljub ali pa prav zaradi tako različnih stališč, smemo doseženo enotnost, ki je bila verificirana najprej z podpisanim sporazumom strank in poslanskih skupin v začetku decembra 1990, potem pa izglasovana za splošno ljudsko voljo, konec decembra 1990 razumeti kot nekaj izjemnega. Kot sem dejal na govoru ob državni proslavi, ta enotnost ni padla z neba,
samo če se sprehodimo v enem letu skozi različnost dogodkov, lahko vidimo, kako zelo pomembno vlogo je takrat odigral dialog in sodelovanje, da smo se na koncu prebili do enotnega stališča. Odhod slovenske delegacije s partijskega kongresa ni pomenil, vsaj po mojem spominu ne, da bi se takrat slovenski komunisti odpravili nazaj v Ljubljano z jasno vizijo, da želijo imeti, da želimo imeti slovensko državo. To sta povedali danes tudi oba govornika. Vendar pa je ta odločitev, da se s partijskega kongresa gre, prvič, dala tudi slovenskim komunistom nalogo, da razmislijo o alternativi. In čez nekaj mesecev je večina njih, tako ali drugače, že simpatizirala z uveljavitvijo pravice do samoodločbe slovenskega naroda, vključno z ustanovitvijo lastne države. In drugič, to je mislim, da rekel izrecno Franci v svojem govoru, to se mi zdi zelo pomembno, mi smo de facto oslabili oba stebra takratne države, zaradi česar je takratna federalna oblast v rokah Miloševića predstavljala manjši upor demokratičnim težnjam Slovencev in tudi njihovi želi, naši želi, za osamosvojitev, kot bi jo sicer. Najprej partijski in potem seveda vojaški steber. Vse to nas torej lahko nas, ki smo zbrani tukaj, in vse, zlasti široko demokratično javnost po vsej naši domovini, navdaja z nekim ponosom, nam izkazuje neko politično, čisto človeško zrelost, dogodek, ki se ga je vredno spominjati v našem kolektivnem spominu, ki ga je vredno evalvirati skozi čas, tako se mi zdi, lahko tudi nadaljujemo z proslavljanjem pomembnih dogodkov v letu 2020, ko praznujemo obletnice 30 let prelomnih dogodkov in tako nameravam skupaj z vami tudi priti vse do vrhunca, do državne proslave, ko bomo praznovali 30 let plebiscita, ko smo se Slovenci tako rekoč enotno odločili za samostojno državo. Hvala, ker ste se udeležili tega sprejema. Po koncu vas vabim, da tukaj tudi nazdravimo. Hvala lepa za vašo pozornost. Najlepša hvala, gospod predsednik. Današnjo slovesnost bodo sklenili dijaki Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana s pesmijo Tvoje jutro. Izvolite.
Najlepša hvala glasbenikom. Uradni del slovesnosti je s tem zaključen. Vljudno vabljeni na sprejem v stekleno dvorano. Na vaši desni.